Predstavil vam bom vozilo Nissan Juke, letnik izdelave 2018, s 25.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez poškodb, odlično ohranjen. Prema zadaj v odličnem stanju, brez poškodb. Ima manjše znake površinske korozije, nič hujšega. Na levi strani zadaj vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Enako na drugi strani vzmet ter blažilnik, oboje v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, odlično ohranjen. Podvozje vozila je nepoškodovano, vse je lepo ohranjeno. Spredaj levo, roka, manšete, končniki ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Enako na drugi strani, roka, manšete, končniki ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Prednji odbijač, brez poškodb. Odlično ohranjen. Nobenih prask. Platišče spredaj levo je brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2018 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen, brez poškodb. Platišče zadaj levo, odlično ohranjeno. Pneumatika letnik 2018 z 8 mm profila. Odbijač zadaj, tudi nepoškodovan, v odličnem stanju. Platišče zadaj desno ima manjše praskice. Pneumatika letnik 2018 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani je tudi brez poškodb, odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, manjša površinska praskica. Pneumatika letnik 2018 z 8 mm profila.